Veterinar v živalskem vrtu je ene vrste družinski zdravnik. Torej je poudarek zelo na preventivnem delu, se pravi to, da mi ne dopustimo, da sploh do bolezni pride. Takrat, ko do bolezni že pride, je pogosto lahko že prepozno, zato ker so to divje živali in ne marajo kazati kakih kliničnih znakov. Delamo malo v ambulanti, če so živali dovolj majhne, da jih dejansko oskrbniki prinesejo skozi vrata in jih lahko primejo. Delamo tudi lahko kot terenski veterinari, ker moramo na teren za nekatere večje živali, kot so recimo žirafe, slon. Se pravi, vsaka ta žival sabo prinese eno zgodbo. Vsaka ta žival, katera je tukaj v živalskem vrtu, je zelo posebna, glede na to, da imamo toliko različnih živalskih vrst, ima vsaka žival svoje posebnosti in odkriva te posebnosti in pogloblja se v znanje o teh živalih in o njihovih boleznih in o njihovem zdravstvenem stanju je dejansko nagrada samo zase. Slabosti tega dela so te in so zelo povezane s temi prednostmi. Se pravi, teh živalskih vrst in različnih živali toliko, da nikoli človek nima dovolj znanja, da bi lahko vse vedel. In to pomeni, da se mora izobraževati vsak dan mora brati, vsak dan se nekaj mora naučiti in vsak dan mora postati boljši. Je pa to včasih zelo nemogoče, zato ker včasih tudi časa primanjkuje. To zavedanje, da nikoli ni dovolj znanja, da bi lahko vse vedel, je majčkeno frustrujoče. Ta je pa težka. Obožujem načeloma vse živali, fascinirajo me vse od velikosti od malih plazilcev, ko so veliki dinosavri, z preteklosti do zveri, ko so recimo gepardi, ki so tako zelo dobro prilagojeni in pač na to, kaj počnejo. In nimam prav najljubše. Vsaka žival, do katere ne morem dostopati na enostaven način, brez tega, da bi povzročil stres. Izstopajo recimo žirafe pa morski levi, kateri imajo prav posebne potrebe pa zahteve za to, da jih človek navadi, da jih lahko varno imobilizira in da anestezijo, to da žival zaspi. Postavil bi slovnico Gango, zaradi tega, ker hodimo pogosto na treninge kot veterinarska oskrba, da nas te živali poznajo in Ganga z nami vedno lepo sodeluje in vemo, da tudi če jo nekaj zaboli, glede na njeno starost, tudi takrat nam pusti, da jo lahko pregledamo pa ugotovimo, od kje ta bolečina izhaja in jo lahko ciljeno ozdravimo. Ne priporočam rezervirati si ogled po živalskem vrtu z veterinarjem, ker večina živali se bo skrila, razen teh, s katerimi bolj ozko sodelujemo. Moram reči, da skoraj vsak poseg na teh živalih sabo prinaša kako zabavno odtenek.